Jazz bluzu pa niso samo trije, ampak imaš recimo takole zgleda jazz bluz, bom iz ceja pokazal. Plus je 12 terc, 12 taktov, zato se mu reče 12 terc. Jazz bi pa ne prežveč, ne bi kompliciral, tako da je pa pač pol toliko teh akordov noter, ampak je pa fajn. Čez vse gre pa plus lestvica, tako da zdaj, ko vadaš jazz pa to, to prvo plus lestvico, čez vse, seveda v vseh položajih, če boš, pa se pa počas dotikaš tonov, analiziraš akorde pa vidiš, kjer je skej sestavljen in jih probaš zacakniti.